Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Danes je sobota, čudovito vreme in jaz sem na enem izmed mlajših običajev, ki se dogajajo v neposrednji okolici Maribora, natančneje v Vodolah pri Malečniku in naprej po tej tako imenovani Mariborski vinski cesti, namreč poskušajo obuditi običaj mošta in kostanje. Vsak drugi vikend v oktobru se to dogaja in tudi letos je kar nekaj ljudi, z mano je organizator, gospod Rotner, dober dan. Ja, dober dan, tradicionalno, tretja preditev je to z namenom pač uživati v teh lepih jesenskih dneh in pokazati vsem, da ne rabijo hoditi čez mejo, čeprav zdaj mi nismo fauš, ne, ljudje grejo tudi gor na Vajnštrase, ni problema, ampak kvaliteta našega mošta in kostanjev, bom rekel, je identična ali pa boljša, ne, na zadnje oni tak in tak mošt kupujejo pri nas, kostanje pa tudi, tak da... Samo gor grete, dražjo pijete, dražjo jete, lahko se imamo tudi fajn, ne? Opažate pa, da je tudi ljudi iz leta v leto več, ne? Ja, vi morate vedeti, da zadaj na sončni legi jih je kar precej že, ki so šli počivati, namreč ljudje pač imajo velike oči, treba se dozirati, pravim, pri teh stvareh, ker preprosto tako rečemo te napihne, ne, in pol imamo zadaj kar nekaj oteklih ljudi, pač ki zdaj čakajo, da... bojo to delno, ampak to kaže tudi na kvaliteto mošta in kostanjev, če to ne reagira v roke ene ure, to slabo, ne, je to tako pravijo danes moderno mladi fake, ne, to je prava stvar, tak da to te napihniti mora, je ba res, da pač težko se obraniti sladkih kostanjev, pa dobrega mošta, ne, človek, ker pač pika, ne, samo ker to ni narezek, pač prije do reakcije, normalno, ne. Ste imeli kak hud primer, mogoče so bile kake težave, res ne? Dobro, ne bi zajel teh stvareh, ki pač mogoče mejijo tudi malce na neukusno, bi pa rekel, da je čiščenje dan po preditvi zahtevno in ker drago. To bi vse, kaj bi rekel, ne. Dobre, Rotner, kaj je zdaj? Ja, kaj je? Ja, čakaj, kaj še govoril, ali prideš? Do čaka. Je šturmok tet iz Gamlica. Šturmok tet? Pa to so pubeci, tu vse znana skupina, ko zašpilajo, ne? A zašpilajo, ne pojejo, so oktet. Pa dobro, to mislim, kak se vzame, zdaj pojejo, špilajo, bistvo oboje, ne? A narodno zabavni ansambl je to? Ja, ker se narod zabavajo s tem, ne, ko špilajo. Kaj ti ne poznaš šturmok teta? Žal ne, moram reči. Ja, te pa zdaj zraven pridi, ne, stoji tu pridi zraven zdaj, ko se zadi v strelce postavijo, pa ko začnejo. Kaj se v strelce postavijo? Ja, no kak pa, naj, požrli so 10 litrov možda pa 20 kil kostanjev, kaj bi ti zarad? Dobre, daj, Rotman, daj gremo, no, ker prva je več, da je vedno otvoritvena. Ja, dobro, te pa gremo. Zauber flöte je prva. Po pa veliko žitkov želim, jaz se bom omaknil ob tem nastopu. Uglašuje, sedaj daj gremo. Dobro, hvala lepa, dame in gospodje, da naslednjič, daj pa zavite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smo.